kako ste se v času koronavirusa organizirali na Ljudski univerzi Jesenice? Kako vam je mineval čas? Ja, tako kot marsikdo drugje, smo tudi mi praktično v eni uri morali zapreti našo Ljudsko univerzo za udeležence in se je kar se da hitro organizirati drugače. Seveda smo, tako kot večina ostalih, pomislili na, najprej na internet, se pravi na e-učilnico, kako organizirati dogodke, pravzaprav učenje nadaljavo, kako zmotivirati udeležence, da se nam bojo pridružili v teh spletnih učilnicah, da bomo v končni fazi lahko z aktivnosti, ki so se pač začele odvijati, nadaljevali. Najbolj obsežna akcija seveda je bila z motivacijo udeležencev, da so se nam pri teh aktivnostih pridružili. To pomeni, da smo vedeli, da bomo morali prilagoditi metod dela. Vsakega posebej smo praktično poklicali, ga poizkušali zmotivirati, da se odloči za udeležbo. Potem pa smo se začeli posluževati različnih spletnih aplikacij, kot so Zoom, Webex, Midjit, in v njih organizirati dogodke, ki so bili resnično različni. Kaj smo počeli? Kaj še počnemo? Šivanje poteka nadaljavo, potem razne kreativne delavnice, punce ustvarjajo pomladne vaze, tudi pletene košarice smo že delali za velikonočne pirhe. Meditiramo nadaljavo, različni tuji jeziki potekajo tudi v teh spletnih učilnicah. Izvedli smo ogromno delavnic, nekako recimo temu enkratnih, kot so vrt, na katerih smo si pač izmenjali ideje, kaj se sadi zdaj, kaj bi lahko še posadile, kako se pripravi določena zemlja za vrtnine, kateri so dobri, kateri so slabi sosedi in tako naprej. Potem smo brali določeno knjigo v delavnici Luigi Bere. Izmenjali smo vtise o prebrani knjigi, se dogovorili, katero knjigo bomo prebrali naprej. Hočem reči, iz aktivnosti, ki so bile namenjene udeležencem kot nekako enkratne, ne, je bil vtis vseh nas, ki smo sodelovali, tako zelo dober, da smo se odločili, da tudi s temi enkratnimi aktivnostmi nadaljujemo. In kakšen je bil obisk? Glede na to, da so bili sami začetki v teh spletnih učilnicah, v aplikacijah, ki sem jih omenila prej, resnično niso bili enostavni, moram reči, da je bil obisk presenetljiv. Sami začetki so se pač odvijali tako, da smo skupaj z mojimi sodelavkami vsakega udeleženca pospremili v to aplikacijo in ta, se pravi, pred izvedbo same določene aktivnosti in to spremstvo smo poimenovali e-čajanka. In kdo je bil najpogosteje na vaših delavnicah? Presenetljivo, ampak starejši. Ne? Se pravi, ljudje, ciljna skupina ljudi, za katere se nekako predvideva, da bi se teh aktivnosti nekako udeležili zadnji. Zaradi, ne vem, mogoče tega, ker nimajo dostopa do tehnologij, nimajo pač poguma, niso generacija, ki se je rodila z tehnologijo kot mogoče mlajša generacija. Sproščajo se ukrepi in s tem tudi se bodo odprla vrata ponovno Ljudske univerze na Jesenicah. Aktivnosti na Ljudske univerzi bojo seveda potekale pod pogoji in na način, kot jih predpisuje NIJZ, Inštitut za nacionalno zdravje, tako da mogoče v nekoliko drugačnem obsegu
in zmanjšanem številu udeležencev v določeni učilnici, kar pa je povsem razumljivo glede na obdobje, v katerem se nahajamo.